Spoštovane dame in gospodje, kvorum minut namenjen meni je bil zrabljen skozi slovenski uhtet, tako da to je dodatek, kar si bom zdaj vzel. Namreč moja pesem traja 4 minute in 20 sekund. Jaz nameravam danes na široko razpravljati o glavnem vidiku slovenske osamosvojitve, kjer to bi terjalo bistveno več, kot tam je resnično objektivno na voljo. Želel bi pa povzeti svoje občutke v 20-letnici, ki me prevevajo. Mešani so. Nekako v dve skupini bi jih lahko razvrstil. Zagotovo me preveva ob tem občutek ponosa in zmagoslavja na ustvarjene temeljne vrednote, temeljne atribute državnosti, petosti Slovenije v mednarodne duhove in vse pozitivno, kar je bilo v tej državi doseženo zadnjih 20 let. Seveda pa nič manj izrazito me ne obremenjuje drugi del. To je nek občutek razočaranja, nek občutek poraza. V katerem smislu? Namreč veliko tega je, če mor nismo znali pravočasno, zmogli pravočasno stopiti na prste, nakopičilo do sedaj. Nima korenine v bližnjem obdobju, že v samem začetku, morda nekaj že v samih pripravah za obrambo Slovenije. Se je dalo začutiti, sem morda nismo dovedli dovolj jasno te indice in zato se seveda tudi ni bi čas, da bi se na vsako malenkost reagiralo. Vsekakor pa vse očitneje po zmagi vojni za Slovenijo. Neka izrazita polarizacija, ki sicer ni bila značilnost iz tega obdobja, seveda tudi neka posebna vrsta sicer slovenske značilnosti, ljubosumje in nekateri drugi negativni nečloveške karakteristike so začele prihajati v ospredje. Bolje, v smislu tistega, bolje, da crkne menja ena krava, če sosedo dve in tako naprej. Vse to se je dogajalo. No, v zadnje čase so te stvari razrasle v marsikaj hujšega. In seveda, to pogledno, ne morem biti zadovoljen. Ne bi se dotaknil drugih stvari, zato zopet ni časa, bi pa seveda se moral dotaknuti stvari, ki želijo spreobrniti dejstva iz tistega časa. Ljudje, ki so pripeljali Slovenijo v takšen položaj, da se je pač morala obraniti z orožjem, se danes na neverjetne načine z uporabo neverjetnih manevrov postavljajo v prve vrste. In če bi se skušali prelimiti v prve vrste, ne bi smeli si dovolj akterje iz tistega časa potiskati v zadnje vrste. Samo v enem stavku bom konkreten. Ogledal sem si dokumentarce, kar mi jih je bilo na voljo v zadnjem času, od tistega famoznega filma o Britici, ki je eno samo sramotenje slovenske osamosvojitve, nič drugega. Če pa tega ne dojamem, se umetnikom upravičujem za mojo nenivojskost, da bi dojel tako visoko umetnost. Jaz že vem, da mi treba. Me veseli, da tudi vi to tako razumete. Nekaj dokumentarcev se je odvrtelo, kjer prepoznavam tudi mnoga dejstva, ki niso dejstva, ampak so posiljena dejstva, da bi zadeva izgledala drugače. In to kaže na to, da je resnično prišel skrajni čas za nas, torej moj zadnji stavek je uperjen v naš poziv, navezujem se pa na to, kar je predsednik prve vlade, gospod Lojze Peterle, rekel v zadnji misli, ni čas za sanje, čas je, da se zbudimo, da se vzamemo roke, naj ta del stavka pojasnim, namreč mnoge stvari so se zgodile tudi na račun naših slabih ravnanj. Često, kad je bila med nami neenotnost, samo še en konkretni dotik, do letošnjega leta se nikakor nismo mogli mi sporazumeti, koliko je stara slovenska vojska. Letos ste videli, da so se oni zlahka, oni so fisirali. Letos je 20 let slovenske vojske, kar je lažen podatek. Torej, mnoge stvari te vrste bo treba za nazaj urediti, da bi pa to lahko uredili. Pravim, pozivam ob tem prednjo izrečem čestitke, vzamimo se v roke, spostavimo stanje kohezije v tistemu polu, ki je pogojeval slovensko samostojnost, demokratizacijo in dajmo stvari spraviti na čisto, čeprav malo pozno, zagotovo pa ni prepozno. In samo še čestitke ob 20-letnici vsem.